Ja, leto 2019 se nas počasi izteka. Lahko rečem, da v Termah Snovik smo izredno zadovoljni, kajti naši stalni obiskovalci se nam vračajo. V letošnje leto smo dosegli tudi en velik mejnik, kajti 500 000 nočitev smo zabeležili, odkar Terme Snovik delujejo. Drugo, kar je bilo pa za letošnje leto tudi izredno pomembno, da smo obeležili 25. obletnice od prvega pilotnega bazena. Seveda pa so naše misli že usmerjene naprej, leto 2020, tako da zdaj že načrtujemo in odnosno smo že v fazi izgradnje večnamenske dvorane, ki bo omogočila naše dodatne aktivnosti, izobraževanja, prireditve in pa seveda tudi dogodke, kot so poroke in tako naprej. Tako da z letošnjim letom in naslednjo leto postopoma uresničujemo to vizijo in zagotovo smo izredno hvaležni našim obiskovalcem, ki nas redno obiskujejo in nam s tem dajejo dodatno energijo, da lahko optimistično gledamo naprej. Zato bi se ob tej priliki želel vsem obiskovalcem iskreno zahvaliti za to, ker nas obiskujejo in pa seveda zaželil eno srečno, zdravo in uspešno vsem leto 2020.